Pita vas on. Tisti, ki bi radi uživali sadove svojega dela. Vodim komentar njegove božanske milosti, vsi dobro padati. O, Dananđaja, z danjim služenjem se odaleč izogni vsem ničvrednim dejanjem in se tako in se s tako zavestjo predaj Gospodu. Tisti, ki želijo uživati sadove svojega dela, so skopušti. Komentar. Kdo dejansko spozna, da je po naravi Gospodov večni služavnik, se odreče vsemu pravilom in deluje samo za Krišno. Kot že rečeno, je budi yoga transcendentalno ljubeče služenje Gospodu. Dano služenje je pravi način delovanja za živo bitje. Sadove svojega dela želijo uživati samo skopuhi, ki postanejo tako le še večji služni materije. Vsa dejanja, ki jih ne upravljamo z zavestjo Krišne, so nekoristne, saj človeka nenehno vrtijo v krogu rojstva in smrti. Zato si nikoli ne smemo želeti, da bi bili povzročitelji delovanja. Vse, kar delamo, moramo delati z zavestjo Krišne v Krišnovo zadovoljstvo. Skopuhi ne vedo, kako naj izkoristijo bogatstvo, ki so si ga pridobili s trdim delom ali pa jim ga je naklonila sreča. Vso energijo moramo uporabiti za Krišno, saj le tako lahko dosežemo popolnost. Nesrečni ljudje pa kako skopuhi človeške energije ne uporabljajo v Gospodovi službi. Pomagajo nekim rejnim spogelanđanom se lako je odpočujem tajnina, ki smo vsi gori nekako. Če čita ne mene obično stopitanje, no bo to ves to vam rubem, kada vam kajam, da je dati stopitanje tajnina. Vam je tam sigurno si to pada kam, ali vam sigurno moj si nešto. Sigur pa vam se obrađa tam, sa koga naravno nati tam, tam se bilam. Sa dvej tam, sa odi tam, pa rizar, tari dana sa hodan krišnu čekanja bilam. Si zada krišna padam, sa koga naravno tam, si išta tam, tam što. Hej Krišna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaskute Tatta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshvare Krishna Banu Sute Devi Kana Mani Haritye Mancha Kalpa Taruvyascha Kripa Sindhu Vya Evacha Tatitanam Pavanedyo Vaishnavedyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivastadi Bhairavata Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hvala, ker ste prišli v tako velikem številu. Mislim, da se vam. Tako je visko. O, Dananđana, z danjem služenjem se odaleč izogni vsem ničvrednim dejanjem in se s tako zavestjo predaj Gospodu. Tisti, ki želijo uživati sadove svojega dela, so skopuštili. Zanimivo je, da tisti, ki hočejo uživati, so skopuški, tako imenovano. Iz materialnega stališča so običajno skopuški tisti, ki nočejo niti uživati, ker so skopuški, ne morejo, ker so skopuški. Ker mladi skopuhi tako skoparijo, da se tudi sebi ne provoščijo ničesar. Prej, tam, ki sem živel v železnikih, je moj sosed domoril od lakote. Imel je veliko, imel je stanovanje v bloku, imel je stanovanje doma, ampak nekako je bil, tako bi skupusti, da tudi sebi ni privoščil. Tudi niti hranjenje. In skrivani bi vsemi sporodniki in potem, ko je umrl, so ravno oni, ki se ne manj maral, dobili vse njegove stvari, kako da je cilj doseženi. Ano, kako smo ti. To se dogaja s potiči. Kdo res popusti ne more biti srečen, to je dejstvo. In zakaj bi bili, kako je nekdo lahko, nekdo skopušen in hkrati pa si privošči
убили. Как люди с таким вниманием. Tisti, ki živijo seveda v svojega dela, so skupušti. Čeprav, če nekdo dela, kdo dela, zasluži denar in ga potem porabi zase. Piše, da je tak človek skupušti, je to logično. Izvoli, zakaj? Zato, ker ima očalama gor in to pobarvano. In ne vidi resnice, ne vidi, kakšne so stvari v resnici, ker ima vse njegova slika je popačena, vse je rumeno ali rdeče, kako smo se očala. In ta očala so lažni ego, to je tisti faktor, ki nas veže na mučenje, materialni svet. Skupuh zase ne naredi nič. Kdor zase nič ne naredi, je skupuh. Oziroma, kdor za nikoga nič ne naredi, je skupuh. Milijon je vrediti. In če... Tudi, če mi naredimo ne vem kaj za to telo, smo še vse na skupuhu, ker zase nismo naredili ničesar. Ker če hočemo nekaj narediti zase, moramo najprej ugotoviti zase. To je bistveno. Če mislimo, da smo to telo, mislim, to lahko, dolgo časa nam lahko to uspešno funkcionira, ne? Ampak preko vse se zalomi. To telo je minljivo, je nepopolno, na nek način nepopolno, na nek način tudi popolno, ker je del popolne celote, ne? Ampak, to telo v bistvu sploh ni naše. Tudi, če je popolno ali nepopolno, ki ni naše. To telo smo dobili samo na posebe. In sicer zato, da se rešimo iz njega. To telo, ki mislimo, da je prostor naše sreče, našega uživanja, je naš zapor. In z istim telesom se lahko tudi odvežemo oziroma rešimo iz tega zapora. Rešite je preprosto. Moramo samo najti pot. Moramo samo dobiti nekoga, ki mu lahko zaupamo, da nas vodi iz tega zapora. In komu se daj zaupati, to je spet problem. Koliko informacij dobivamo stalno. Vsi nam govorijo, naredi to, pa boš srečen, kupi to, pa boš srečen, uživaj to, pa boš srečen, pojdi tja, pa boš srečen, prilošči si to, pa boš srečen. In izkušnji vemo, tudi če smo se želeli materialne stvari, ne vem kakšno, ko smo dobili, ponovali ni bilo to zapoštovanje, ni bilo tako, kot smo pričakovali. Vedno je nekaj narode. Ko se prevoščimo nek drag dopust, ne vem kam gremo, ampak vedno nekaj manjka. Malenkost, vse bi bilo, če ne bilo, ne vem, nekaj narode. Vedno je nekaj narode. Če pa je že vse idealno, je pa ta dopust prekratek. In potem ta dopust, ta idealen dopust, živi, je samo dvakrat idealen. Prej, ko smo si ga želeli in potem, ko se ga spominjamo. Ko zabimo pol naših problemov. Ko pa smo tam, pa ponovadi mi. In potem, ko pa nekdo drug gre na dopust, pa mislim, ta pa res, ta pa zna uživati. Ta pa živi, tja pa uživa. In to ravno tako, isti podatki imamo. Imamo popolnih podatkov, pomankljivo. Ta primerjava je bila že toliko krat povedana, ampak tudi še enkrat je lahko s telesom. Mi smo samo del popolne celote. In samo kot del smo lahko srečni. Ne moremo biti srečni samostojno. Tako kot niti roka, niti trebuh, niti oko, niti ne more biti
srečno samo po sebi. Roki se lahko odločijo, da bodo same uživale, da ne bodo več sodelovali z trebuhom, usti in ostalimi organi, ampak kaj se zgodi? Nekaj časa so že najmočnejše od sebe, na telesu, najbolj funkcionalno, vse lahko delajo roke, najbolj delovno so. Ampak če ne dajo hrane želodcu oziroma skozi usta v trebuh, želodec, bodo tudi te roke počasti nehalo funkcionirati. Če vso hrano zadržijo zase, so stopuške. In s to hrano potem nič ne morejo, lahko se namažejo, fejst smo, masirajo, kitri, salži, nekaj riž, vse, še čapati stisneš zraven, eno na drugo, ampak nič od tega. Trebuh sam, isto, trebuh rabo, ampak kaj bo trebuh brez, tudi ne more. Niti matic ne more, nima od kje zut. Ampak po sožitju pa lahko to telo odlično funkcionira. Ravno tako lahko tudi mi delujemo samo v sožitju z vsem, z Bogom, ker smo del Boga. V sožitju z očarjem, ne? Več pravi, da ne se z predanjem služenjem že odaleč izognimo nič vrednim dejanjem. Vsem nič vrednim dejanjem in se s tako zavestjo predaj Gospodu. Kaj so to nič vredna dejanja? Spet smo na istem. Če delamo nekaj, če se ni nobene koristi, je to nič vredno. In to je ravno, kar smo govorili to. Če delamo za to telo, karkoli naredimo, je nič vredno, ker to telo je minljivo in minljive so tudi aktivnosti, ki so za to telo. Zato se moramo posvetiti večnim, našim večnim dožnostim, posvetiti te male dožnosti in v ospredje postaviti našo večno dožnost. Naša večna dožnost je, da služimo Bogu. Na kakršen koli način zapoznamo, karkoli naredimo za Boga, kakorkoli ga imenujemo, vedno je bolje kot nič. Tukaj je bilo rečeno tudi na posnetku, da je edina pot petja sveti s njim. To je res, ampak do te poti moramo, do teh svetih imen moramo nekako priti. In to s služenjem Bogu. Če ne poznamo svetih imen, če poznamo Boga v drugačnih konceptih in z drugačnimi imeni, tudi to ni napačna pot. Vse religije, ki nas povezujejo z Bogom, so pravilne. Vse so prave. Ni, da je samo naša prava. Ker če razmišljamo, da imamo samo mi prav, je to sektaško razmišljanje. In potem nismo nič boljši kot drugi. Ko smo gledali posnetek tega odhoda na gorbišče z Babadžijem. On je bil Babadži in tam je bila skupnost Babadžijev. In celo življenje se boril proti tej hinavščini, ker vsi so, mislim vsi, veliko jih je bilo, ki so upravljali, ki so bili Babadži samo na zunaj. In ko je zapustil telo, so hoteli to telo, vsega je hvatil zase, zato, ker si je na ta način priskrbel eksistencijo. Ker če bi bilo to telo v njegovem templu, potem bi ljudje hodili tja in bi nosili darove in to bi pomenilo bogatstvo, oziroma lahko bi preživeli. Življenjski nauk Gorkišo dal z Babadžija pa je bil ravno obraten. On je bil brez kompromisen. Bil je... Hotel je samo... Ljudje mi je hotel povedati samo
то, кар je za njih najboljše, samo esenca, samo govorijo, samo o služenju, direktno, nekaj ni kompromisno nikoli. Gorki Sodan Babič je bil 30 let, najprej je bil poročen in ko mu je umrla žena, je odšel v Vrindavan. Potem je bil v Vrindavanu 30 let. 30 let je služil Radha Krishna. Radha Krishna. Še sam tako bil. Je še tako drugo bilo. Vedno se borim proti temu, da so te gramatike, ki mi je tako čeno, da služimo Krishna. Služimo Krishna, ne Krishna. In zdaj sem še sam to bil. Skomor se družiš ta akcija, ne. Vglavnom, Gorki Šor, da zbavar je bil, no je 30 let živel v Vrindavanu, potem pa je odšel v Majapuru. V Majapuru se je srečeval z Bhakti Vinod Thakurjem in tam je obiskoval te seminarije, ki jih je imel Bhakti Vinod Thakur, razne predavanje. Bil je, če bi ga najbolj, za eno besedo bi ga, če bi ga opisal, bi najbolj ustrezala beseda, bil je učitelj. Ni se oziral na nobene družbene norme, na nič. Bil je čisto na, ne bi rekel, čisto na transcendentalnem nivoju. Ni niti opazil, ali oblečen na njih, tako da je včasih hodil okrog nas, včasih oblečen, kakor koli, kot je zelo nanesno. Ni se oziral na to. Živel je zelo skromno. In za Babiče je zelo skromno, je res zelo skromno. To pomeni, da jedel je samo ostanke, ki so jih ljudje postili, ki so jih vrli, ker ni hotel nekaj festa, ni hotel prosjačiti. Se pravi, jedel je lupke od banan, suh riž in podobne stvari. Oblačil se je oblačila, s katerimi so ljudje pokrivali truple. Ni hotel niti prostačiti, ni hotel za svoje stranice. In k njemu so ljudje hodili po blagoslove, po nasvete in on je bil res zelo, mislim, res zelo strepen s tem nasvetu. Recimo, k njemu je prišel mlad par, ravno so se poročila, in ste ga vprašala za blagoslove na njeni poti in kakšen nasvet je zakone. On ima je svetoval, da je živita ločena en od drugega. In samo služiš za Krišnjo, delata čim več za Krišnjo. In potem ste čez par tednov je prišel nazaj, nekaj prišel nazaj, kaj k njemu, in je, mislim, da smo on prišel. In je prašil, se povarjal, ko je prišel, da je zbavl, že zaprašil, kaj, kako ima gre, ne. Kaj je tam, da sta izkaločena tam, ampak ima to še skupna istorija, ne. Potem je gor prišel, da je zbavl, če prašil, kaj pa, če kaj je, ne. Če mu žena kuha, je rekel, ja, kuha je skupaj, ampak nikaj veliko skupaj. In ga vprašal še, kaj ste jela, pa imaš kaj, ja, če ono to, ono, celo vidja, ne. In potem je Gorki Šor razbavljati in rekel, pa kako moraš jesti od njega, ne. To je druži, ti si sedaj si živiš odločenosti od nje, ampak zračka živiš zno, kot zavesti, to moraš rešiti. To res, vidimo, da je imel zelo brezkompromisne nasvete je v zakoncu. Zdaj mislim, kak način živijo v zakonu. Obsojal je to finalščino, to smo tudi videli na tem posledku. In je zvabađe
od njih je zahteval, da živijo zelo skromno, tudi sami je zelo skromno. Živijo v WC-ju, zelo skromno. Ker je, tam je imel najbolj mir. Najprej je živel sama te koči, pa je vse čas polno obiskovalcev in potem je rekel, to je čist maja, tukaj hodijo ljudje, to je prostor za uživanje, to ni prostor za rekoplastje. In ko ste prišla k njemu bogata zakonca, ste mu rekla, če lahko kaj stvarite za njega, če mi lahko karkoli. Potem vam je rekel, ja, ta je moja koliga, to, ki že mi ni všeč. In da ste se tako tudi govorili, ja, seveda, ki bo zgradila večjo hišo, kakor smo hočeš, ni problema, ne. Ne, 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 da je preskromna, prebogata je, ne možem zveti njega. In se prosil, če lahko živi v umljenem WC-ju. In tako najprej reakcija je, da seveda, da niste sprejela tega predloga. Ali potem jih je nekako prepričal in posto ono je bila, što je nekako še zritela ta WC, da ste ga nekaj močistka in tako naprej. Potem bi ste WC-ju ustavili. Tako WC-ju bil, to je res. No, v glavnem, potem je živel tam večje do konca. Da, on je bil resen za te askeze. Tudi, ko smo že pri njih askezah, je bil par besed res na kratko. Dodaj spuklic, kaj smo že pripozni. Dodaj kaj. Do osmih, se vrni. Jaka sem začel v osmih, ja. A ja. Na glavnem, ne povedem, ovo, dvoj minuti. Ne, malo več, par deset bom samo povedal. Včeraj se je začela bišna pančaka, po koledarju našem danes. To je zadnjih 5 dni kartika, je namenjeno spominjanju, predvsem spominjanju in na bišmo in od njega tudi dobimo blagoslove, če se držimo. To je 5 dni, zadnjih 5 dni kartiku je, to je 5 dni, ki jih je ded bišma, poznamo bišmo, bišma je stari oče od Krišne in je na bojnem polju, kako sem? V Arjuni, evo, v Arjuni, v Arjuni. Njegov stari oče in je, tak je bil starosta v tej družini, bil je največji borec, bil je dramačari celo življenje, ravno obratno bil zasno. In bil je veliki kšatrija. In ko se je boril na bojnem polju, je bil toliko krat prestrojen s puščicem, da se ni dotikal tal, ležal na puščicah. In kljub temu, da je doživljal take velike bolečine, ni hotel zapustiti telesa. In je to moč, da je lahko zapustil telo, kadar je hotel. In odločil se je, da bo zapustil telo v prisotnosti Krišne. In tako je čakal 5 dni, da se je bitka končala in je Krišna prišel k njemu, ter mu je Krišna s svojimi spremljavci prišel k njemu, ter mu je izkazal te zadnje časte in da je dobro tega biti to. In navada je v Gaude Vajšnje, ko navada sledijo ta dogodek na ta način, da zadnjih 5 dni še povečajo svoje askeze iz kartike. Dajo se nekaj za obljube. In ena iz teh navad je tudi, da uživamo panča gavjo, to je, da 5 izdelkov od krave vsak dan pojemo. Prvi dan, včeraj,
di Travis Smith. Tagliare su Blatto. Steve, Blatto, Brettman. И все равно, заказывали. Тая, то это комик, то есть то, что мы сейчас навадили, они да, найприв на мне ту, так вот я, но та, то блато я чисто другачно под другу, под другу живу битву. Крава, крави и стребек е по полно мачки. Е цело антибиотично. Ако го даемо на раме, на ране и се здраве, то е Resno je rekel, no. Kjerokoli drugo blato bi dali na rane, na rano je bolj nekaj ljudje. In tretji bi film že pred zmenim daj sem gledal, ko sem še nekaj, ki ima, ne, malo večje smeri, da sem se zapomnil, ko smo se nekaj. So šli v Himalajo in tam se je nekaj neumni šerke, kaj je tisto, se nekaj zgodilo, imelo je rano, veliko, ne. In potem so prišli ti domačini, so me to rano dali, to blato, ne, in te zafinati so to videli. In potem so šli tja in spucali to blato dol in očistili z, ne vem čim, vsem alkoholom in se zelo. In potem je ta komentator, ki je zravo rekel, v kakšno srečo je imel, da smo mi prišli ravno zadnjim trenutom, da smo zelo vse rešili. Ker te domačini, te domorodci nimajo pojma in se potem zrekam se mu rano zapaskal. To je sigurno bi umoril zdaj večeri, če ne gleda se. In potem se tiče rana cijela še nekog časa, če bi dal blato vodi, da je zdalno. Zdalno, to blato je, ni tako nagnosno, kot se vam, kot se nam zvijeta, kot to ni blato. In potem drug dan je v Rim, to je danes, kravi v Rim. In tudi ima toliko zdravnih lastnosti, da vuk cijela teče tam gleda, in ne vem sam. Glavno je zelo ugodno za tudi to stvar. Jutri je mleko, jutri je pa se razljavati mleko. Po jutrišnjem se pravi četrti dan jogurt, peti dan je gi, in potem, ko je prekinitev posta, ponovadi je ob 12. To je četrti po 12. Vse te stvari skupaj, te panče gove. Idealno je, da uživamo samo to in ničesar drugega, enkrat na dan. Ampak potem lahko se temu približujem tudi na drugačen način, lahko se zberemo, recimo samo ekadaši hrano pozdravljam to, lahko samo prejstne pozdravljam to. V skrajnem primeru lahko tudi vse ostalo pozdravljam to. In to lahko tudi, če imamo pomisleke, lahko to v taki mehni količini niti ne upazimo. Recimo urin, lahko kapljice urina damo v nekaj na hrano in to je, da bomo niti vedeli za eno. Ali pa blato. Blato je idealno, da je sveže. Če pa ga nimamo, lahko suho. Se pravi, lahko to damo ščepec suhega blata, ki je kot popr brez okusa. Ne bomo niti vedeli. Nekako. Zdaj mislim, da niti gali. Če se nekaj. Ali bi že kresti, zato bi se mi začne za eno pristup, ki hoče se postovanje aktivnosti. Ne vem. Iskramo primeru, če tega ne moramo, če nam je to preč lahko umo, to ne gledamo. Se vidimo isto, da. Lahko telo štalo pri vsak dan. Ampak to umo je ravno tako, to je zanimljivo, nekakoli delamo umo je ravno tako učinkovito. Edini problem je, ker je med tem, kar naredimo v umu ali pa med ničem, na vide z njim nobene razlike. In zato je tako težko narediti v umu. A ste poskusili, da recimo te lučke, ki ponujemo, damo dalje, ponuditi v umu. Ponudiš še en dan, ponudiš drugi dan, tredi dan, ko še nam bo kar pozabiš, zato ker ni tiste aktivnosti, ne moče se spomeniti. Zato je lažje delati z lučke, zdaj pa učinite pa ravno tako. In tudi na ta višna panča, ko vsak dan se ponudi cvet Krišni. Včeraj je bil recimo, včeraj je bil lotosa, danes je pa bilva
Bilocit, to je, jaz sem pogledal na Google, kaj sem zgledal, da vem kaj ponuditi, ni ne vem kaj, kolona češnja. Sadež, ta bilo je kot jabolk z velikimi peškami, kot nekako velika oliva, ki se zgleda, ampak pesma več noter, odzunega. In cvet je pa tak, ne vem, poletaj na Google, gledaš in ga ponuditi krušnje, kot je to. Če ne bo Google, bi pa kaj drugo. Grantarat, če imamo Bhagavad Gita, ki je, ne, Bhagavad Gita, ki je, ampak ne bo tudi, če imamo Bhagavad Gita, ki je Grantarat. Jai, Hare Krishna.